Bo pa danes, tudi danes, rdeča nit zdravje. Zdravje je naša največja vrednota. No, če kdo pravi, da njemu ni, ponovat to postane nekaj karkoli narobe, kajti takrat se še kako dobro zavedamo, da je biti zdrav res tisto pravo in da so vsi ostali problemi tako mehni, ampak nažalost to večina ugotovi šele takrat, kaj je zares kaj narobe. No, kako biti zdrav? Naše telo ima neke samozdravilne učinke in vsakih seveda ima. In zdravje se pravzaprav lotujemo na različne načine. Povemo različne aspekte, različne možnosti, kako in na kakšen način se torej pozdraviti in biti zdrav, biti čiv, zdrav kot riba pravijo. Glede na to, da prihaja novo leto, leto 2016, pa si marsikdo že postavlja za obljube. Ko takole poslušam, kakšne prijatelje, o čem se pogovarjajo, je veliko krat za obljuba ravno ta, nehal bom kaditi. In potem to poslušam in nekaterim uspe, nekaterim niti ne. In zanimivo, danes je v naši družbi Stane Sevčnikar, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Mi dva sva že v prejšnji sezoni veliko govorila o soli. Veliko, kakva je razlika med eno in drugo in tako, tako. Naprej. Tako, in dejmo mogoče ponoviti, zakaj sol? Pa ja vsi pravijo, da je sol nevarna pa škodljiva. Pravijo, ja, tista, ko je narejena zdaj, ko je 99% na tržišču, 10-krat predirana, tista je res taka, da ni za nikamor. Uh-huh. Kar že v Bibliji piše, sol, ki je pokvarjena, zavrži, ne? Uh-huh. To jaz v knjigi pišem vse, ne? O tem. Uh-huh. In tista sol je že za nikamor. Drugač pa naravne soli v pogovornem jeziku, ne? To smo tudi imeli takrat prvič. Uh-huh. Naša sol je tudi zdrava, pa takih. Drži, vsaka sol v pogovornem jeziku naravna, je bolj zdrava od jedilne. To drži kot pribitva. Uh-huh. Je lahko kamena, ko nima nič joda, morskega majo in tako naprej. Ampak to nima nič z imenom moje knjige Zdrava sol in tudi blagovne znamke Zdrava sol. Uh-huh. Tako da jaz, ko rečem Zdrava sol, mislim na to, ne, ne na uh-huh. katero koli. Uh-huh. Ko mene kličejo, a kaj je naša sol, je to zdrava. No, pa to, mi, to dela reklamo, tako naša sol je to zdrava. Ne, dobro. Povejte mi, gospod Sevčnikar, zakaj pa naše telo pravzaprav sploh potrebuje sol? Brez soli, brez elektrolitov še trava ne bi rasla, ne? Kaj še je človek. Za prenašanje informacij po telesu, po krvi, to je fiziološka raztopina je v krvi, ne? To je slana voda. Mm-hmm. To so elektroliti raztopljeni v vodi mm-hmm. in prenašajo informacije in jaki tok in šibki tok. Druge energije v telesu kot električne ni. Ne, vse sorte energije, kakaj, ne vem, kakaj vesoljske, ja, vesoljske, ker je Zemlja tudi del vesolja, inducira ste že tam, magnetizem je na zemljski skoraj tudi, ne? V krvi je hemoglobin, v hemoglobinu je železo in ko se kri cirkulira, ne, se inducira napeto, vse tako, da bi dinamo vrtel, magnete, ne, ampak to pa, kri to povzroča in se inducira napetost, tako da, brez soli ne bi bilo nobenega življenja, ne samo človeškega. Uh-huh. Sol je pa vodotopna zemlja. Vse, kar je, se topi od vseh elementov, ki so v zemljski skori, ne? Uh-huh. Vodotopni so potem, ko jih posušiš, je sol. Ne? Kaj pa se lahko zgodi, če človek nima dovolj soli? Kako to lahko opazi? Kako te zgodi, na koncu te tudi kap zadene. Ne? Drugač pa znaki, najbolj enostavn je tak, da te trese statične elektrike, recimo. Ne? Statika. Ja, to je tako plastika. V koži ni elektrolitov, ni vlage, ni prevodna in je tako, da bi bil polvinil za uh-huh. oblečen. Potem, kaj taki zgaga tudi, ne? Če peče koga, tega uh-huh. se ne zaveda. Tisti, ko pozna mojo knjigo že, ampak več pa ne. Ne? Ali je možno, da ženska ne more zanositi, če nima dovolj soli v sebi? Tudi, da ne more zanositi, pa tudi to, da moški ne more niti sperme poslati, ker se ti semenčica nimajo energije, se ne gibljajo, če ni potencial, če ni pH, sperme, 8,5 ne bo nič, ne? Mm. Ne sem ženska. Od obeh, oba morata dati vsak svoje. Vi pa ste meni povedali, da zdaj že 3 mesece ne kadite. Ja, že malo več, ja, ampak no, vse tema, tiste veliko časa nimamo, ne, ampak tema je to, ko ste omenila, ne? Mm-hmm. Kajenje. Kajenje pa od odvisnosti, pomoč,
To je reča torbica proti, za pomoč proti odvisnostim. Ne? Zdaj, nekateri imajo zelo težave tudi s tem, ne, da se bojijo nehati kaditi, zato ker se bodo potem zredili. Ja, vse to se vsakmo skoraj zgodi. Meni se je pred 30 leti to zgodilo. Sem šel 30 kg gor, sem imel na pločnico, nisem dva dni mogel kaditi, ne, da nisem hotel. In potem sem res eno leto nisem kadil, ampak to se ni ustavilo nikamor. Potem sem začel kaditi, sem skušal samo 10 kg in fertik. Pred 15 leti, ko mi je pa vse skupaj vrglo, od cukra do ne česa vse, sem pa 20 kil skušal, pa tako naprej. No. Ampak zdaj še niti grama nisem dobil, pa ga tudi ne mislim. Ker nekaj se zgodi, ko neha človek kaditi, začneš kisika dvakrat več dihovati kot prej. Ne. PH krvi se spremeni, stabilizator so elektroliti in če tega ne veš, sežeš po hrani, tam pa je sol. Elektroliti so sol, po domače rečeno. Ne. Aha, zaradi kisika, dobimo več kisika, kot se diha kaditi. Ja, seveda, CO2 ni dima, ni, ne, dihamo kisik. CO2 dihajo rastline, živali pa človek pa kisik, ne, organizm eno in drugo. In to je taka metoda, to sem zdaj nazadnje razvil. Vi ste izumitelj, ne? Seveda. Šminka, jaz pravim, to je homeopatska šminka. O homeopatiji jaz tudi pišem v knjigi, ne, vse kdo je na internetu ali pa ko ima. Ja, Bože. Ja, vidimo. Ama podarila komu, ki kaj, danes ali ne bomba? Ja, lahko, ne? Kaj pa bi podarila? Ja, kar si bo poželel kdo. Kaj si bo nekdo poželel? Od tega, kar je tu, ne? Se vidi, da, fajn, da ste prišli v rdeči obleki, ja, ne? To je en božiček. Takole, evo, gospod Stane se je odločil, da bo nekaj od tega podaril. Danes govorimo o soli in dajmo potem podpisati tole telefonsko številko in če kdo seveda želi, potem lahko torej tudi prejme tale paket, ki ga imamo danes tukaj. Si bo sam zbral katerega, ne? Pa bo živo noter, ga lahko vprašam. Ja, seveda. Nekaj, ja, kako pa drugače, če smo zdaj odločili? Veste, kaj bom vprašal, kdo bo klical? Naslov moje knjige je knjiga o lepoti, bogatstvu in zdravju, ne? Tudi podnaslov. Ostani lepa, bogata in zdrava, ostalo bo že, ne? Katera beseda se bo tistmo, ko bo noter klicov, najbolj dopadla? No, tako. Lepota, bogatstvo ali zdravje. Lepota, bogatstvo ali zdravje, ja. In o tem se kar da razpravljati. Tako da, ja. Rdeča torbica je pa, tako pravim, ne prva pomoč, ampak stalna pomoč proti odvisnosti, česarkoli. To ne samo cigarete. Tudi pri debelosti je isto. Nisi odvisen od cigarete, ampak čokolade, pa kekso, pa ne. Česa, se pravi pri vseh odvisnosti. Ja, seveda. Dobro, tudi zdaj ste alkohola, rekli, ampak da ste kot izumitelj naredili s pomočjo soli tole šminko. Kako ja, zdaj to? Šminko, ja, to se nalije, to je, so elektroliti noter tako polarizirani, kot pišem jaz v knjigi, ja. Se nalije gor destilirana voda, to morate odpreti ta, ne z nohtom, ko se tega zlomila, ne z eno pilico, z nečim, no. Ja. Potem pa destilirano vodo, če nimate destilirane, pa vseeno naravno, mineralno vodo negazirano, da ne bo mehurčki ven in nastane taka koncentrirana raztopina, mrtva morska skoraj. No. Aha. In samo to, ko se vam zlušta, ali po hrani seš, ali da bi zakadila, samo tako. To dobite, lovo informacijo, hrana prihaja. Pa ne samo informacijo. Sam kako prihaja, če pol ne pride? Ja, sej, to je pa, ja, sej, in trebušna slina, ko inzulin špricne v kri, ker noče telo ostaje možgani brez energije, ne, in telo iz rezerve, iz špeha potegne energijo, pol, ja, vse v tem je vid skušanja, ne, na tak način. Tako, samo treba se držati, ne, pa knjigo je treba brati, da sploh da razumeš, kaj so je. Ja, ker je treba razumeti, ne, ker treba si je z knjigo tudi tako, jaz razlagam homeopatijo, računalniško. Ker takole, ne, ker gledam in berem vse možne načine hujšanja, ja, ne hujšanja, ja. Tudi prenehanja, kajenja, včasih so taki ekstremni načini, ne, kako se ljudje tega lotijo, pa ja. Obbliži so na trgu, pa vse možno, ja, sej, take in drugačne stvari. Jaz ne pravim, da niso, vsaka kura je dobro došla. Samo ne smeti zmanjkati elektrolitov, soli, take neslane kure, pa tako mislim. Takole, gospa Slavica je z nami na telefonski liniji. Dobar dan, gospa Slavica. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo, vama kar prepuščam tale pogovor z gospodom Sevčnikarjem. Ja, hvala. Katera beseda vam je najbolj všeč od teh treh? Bogatstvo, zdravje ali lepota? Zdravje. Zdravje. Pa od tega dobila pa ta paket, ko je noter vse. Homeopatski set in biodietni in v prehrani in v
Za. Čudovito, zelo sem hvaležna. Ni za kaj. Ja, lepo, gospa Slavica. Za parkla boste že imela. Eh? Za parkla boste že imela. Miklavža. Miklavža. Ja, krasno, odlično. Ja. Slavica, kako se počutite? V redu? Ja, kar v redu zaenkrat. Kadite no, še ali ne več? Prosim? Kadite ne več? Ne, že leta ne. A pa ste? Pa ste se zdravili kaj takrat? Ja, mlajša sem pa včasih. Aha, no. Ste pridobili kakšen kilogram? Ja, takrat niti ne, ampak z leti, ko se malo starejša postajam, potem pa pridobivam. No, preberte knjigo, noter imate to šminko. Hvala. Homeopatsko, slavna šminka. No, fino. Ja. Ruž. Odlično. Najlepša hvala, gospa Slavica. Lep večer še naprej vam želimo. Hvala vam. Pozdravljeni. Takole, evo, sponzor nagradne igre Tele, ki smo jo izvedli predvsem zelo spontano, je torej gospod Stane Sevčnikar, izumitelj in predvsem zagovornik zdrave soli. Avtor knjige. No, pa avtor, pa pisatelj, pa ni, da ni. Se še imate leta pred sabo, bote še kakšno titulo vram dobili. Malo čez 8 že, do 120 mama dal, če vi še več kot jaz. To bo še ni, da ni, kaj še bo. No, dobro, zdaj pa, če predpostavljava, da je to tista metoda. No, eno šminko dam vam. A vedete, kako se reče šminka po srbsko? Ne po srbsko, po francosko tudi, no. Ruž. Ruž. Rdeča, ne? Ja. Ja, rečilo, no, zanimivo. Dajte mi nekaj povedati še. Ja. Kako pa zdaj to tisti ljudje, ki se želijo odvaditi kaditi, recimo, ne? Ja, ne, imajo tisoč načinov, ampak kako pa recimo pol s to šminko, kaj? Ja. Vsakič, ki se ti zazdi, po kukem času pol nekaj škaditi? Vsake odvisnosti je nekaj pomembno. Zaradi tega ne bo nihče nekaj kaditi, ampak odločitev je važna. Nočem več. Odločitev? Ne smem. Če ne smeš, pa bi se ti še kar lušta. Nočem več mosleniti, nočem več svoje punce, a pa dekle, fanto, tudi to je ista pesma, ne? Nočem več pit, nočem več kaditi, nočem več cukrov. Ne bom več kadil. Ne bom. Pika, fertik. To je prva odločitev. Prva odločitev, ampak pa vse potem, ostalo. Da te ne vrže, pa kile gor, pa zboliš, pa vse sorte se zgodi tega, ne več, ne? No, pa pride sol na vrsto. Pol pa pride to, da si daješ homeopatsko informacijo. Najlepša hvala, gospod Stane, da ste bili danes v naši družbi in da ste nam zaupali več informacij o soli. Ostanite v naši družbi tudi nadaljevanje.